Lep dober večer, dragi gledalci, pozdravljeni v novem videu. Danes sva se odločila, da bo šla pogledat malo oglase avtomobilov na najboljši, edini slovenski strani za objavljanje avtoglasov. Govorimo seveda o Avtonetu. Malo se pravi pripravljamo par biserov, ki sva jih najdel na tej čudoviti strani. Tale mi že všeč, kaj je take barve, vič. drift missile. Ne, čekaj, misel, no. Ni misel, ampak... Sam drift. Drift machine. Drift, ja. Kurba, sej je lepa. Kupejka, pizda. Že malo škoda, fucking kupejke, ja. Že malo škoda kupejke za driftet, počas že bojo. Čakaj malo, kaj prav. Drift projekt, original 3 zdaj ima notri, da je zelo malo kilometri, školjka si 75, školjka, diferencijal 44, ful kratek. Za 100% na zaporo, to ja. A ti povem, koliko se nadbite ta 100% na zaporo. Ama, kaj, zveze, kaj še varilni aparat zraven? Ja, nutaš varilni aparat? Da. Tam to. Aha, okej, fair enough. Jedna čupa, super auto, to bi mi to mogla skoraj kupiti, pizde. Super, odulo, meni je všeč, ko so one rebričke, imajo M črte gor, to dobi bonus točke. Ne dobi. To je dobi. Ja, pa to sva kar spregledala, en tako glavni greh BMW-ja, da ni, da na, ne M auto daš M logo gor, pač to se ne dela. Ja. What the fuck? Tekar, razen če je M optik. Ne! Pa dej, nehi mi srat s tem, ne, pa zakaj je treba, če je M, je M, če pa ni M, pa pač pust, mislim M optik, ne vem, okej, okay, whatever, jaz itak ne razumem. Ja, okej, okay, sure, pa pa, no okej, okay. Če je Origigi gor je v redu, če pa fucking ne limaš gor, lep driftič, next, mater, Mountain Dew. Oh. Meni je všeč, da je Volkswagen Badge Delito, se ja, ne nimi všeč. Ja, isto, glih sem hotel reči, fuck, vga, toliko meni slabo to zgleda, kadar... Mislim, okej, okay, napise pa to lahko pobereš dol, zgleda malo bolj clean, sam ne pa badge-a. Ja. Kaki krst, lepo. Fuj, model. Tako da bi fucking burnout gor na redu. To jaz že vidim, kato armaturo primeš, vse fucking se tako sam lima, ej. Fuj, ja. Model. Ogabno. Ja, pa sploh armaturka zgleda, kot da bi z unim sprejom, a veš, ko kao shine naredi bila na šprica, na tak vsak dan 5 let, pa pol net spucan stran, sam tis. Fuj, no, ko je en švic, no, ko v teh zicih noter. Ne bi imel, no, ne bi imel. Zakaj ljudje tako ful radi imajo te take ful kričeče zelene bare, pa ne, mislim, da noben auto fucking tega ne more dobro pulat off. Ne vem, meni je všeč sam na tistih muscle carih. Ali pa ja, ja to. Ali pa exotiki. Pa lučke imajo čez kao od haube, da jo malo zakriješ, da ti ja ne svetijo tako. Ne, se je hauba taka. Aha, pa še, a veš, aha, pa še nekaj, pa še golf ima tako narejen. Še tole, golf ima narejen, kle, da ima v haubi udrti tole. In se pravi, je kupil tak, aha, ta special hood, ki nima kle za logo, a veš. Kak je upis pravi? A bo atraktivno vozilo. Atraktivno vozilo dobil 50 pik. Športnega viteza. Ja. More like zrajsanega viteza. Za resnega kupca je zadnja cena v Googledu. 1990 prideš tja, lej, všeč ti je. 2 jurja pa se zmenimo. Čaka TDI je dizel. Ja, kaj misli? Even better! Mislim... next. Oh! Good scoop guy. All the good stuff. Slasno. M3 zračnik. Plus 20 HP. Kle je pa zmanjkal budžeta. Oziroma bil je že enkrat, ne, pa se je avto zaletel. Vidiš, kle je še ostal, ne? Pa se je avto... Ne, ni se zaletel, sam dol je vzel, ko mu ni bilo več všeč. Vse se tudi vidi, da so zadnje vrate druge barve na drugi, na te sliki vidiš. Ja, malo je klotnoga, kle. Zdaj, fajn je, ko vidiš tak avto, ki ima, se pravi, ki ima te prevleke čez. Si moraš misliti, ja, prevleke so čez, kaj more to spodi biti hudič? Daš jih dol in si odprl Pandorino skrinjico, imaš po moje 20 let take umazanije, pa boljš, da ne gledaš. Accessories. Aha, of course, to obvezna oprema, woofer skor ne moreš. Kaj je napisal? Kar lepo. 800 evrov. Ranjen letom primerno, aha.
Mi dva veva kva to pomena, ne? Plus 50, pik. Zraven cene niso vključene te alufeltne. Woofer tudi doplačil. Ma mega. Poželi 60 evrov. Aluminijaste feltne? A ja, pa so ja neke stare Oplove. Meni je všeč naslov. Opel Astra DJ 11. 2A34A850GCD5. Ja, to ti jaz kar povem, da ne vem, kje on to številko najde, ker tole meni se zdi, da ni vin. A ti jaz povem, kako je to zgleda. Naredu je tole po tipkovnici. Glavnem, naslednji kandidat. Se res. Tole je pa ta druga, to je pa ta druga stran spektra, ne? Se pravi, klemo ja. Corsa B. Ne, a viš, ta je čist subtle, to je tako, ta je zelo okusno ja. Lepo, tako, mislim, rdeče, ok, I guess, ne vem, jaz bi pustil te stvari, ki so bile original črne, bi pustil original črne, ampak pustil to rdečo baro, ok. Klele... Sam jaz, če bi tajga bildo, bi verjetno črn ga si naredil. A, meni bo še črdeč. Tukaj je GSI-16V sticker, aha, pa še en GSI sticker tukaj. Ta motor ima 150 neki konji v originalu, se pravi, še malo je spedenan. Mislim, pa za dva jurja, ne vem, pri treh recimo se začnejo tisti taki v redu Civic VTi, tole je pa pizda močnejš, pa še ne vem, če še ni še lažji. No, ok, zdaj bom rekel, ja, to je Corsa, ti si Civic, se so seveda razlike, ampak kar se konjev tiče, je tole fucking pocket rocket, tak za popizdit. Meni je všeč komplet novo vzvočenje. O, ne, a res? To je dodatna teža, v takmu avtu tega ne rabiš. V temu avtu fukneš čisto vse ven razno vozniku sedeš. Ja, pa lepo uživaš. Fak, to bi jaz smel, to moj Opel senses are tingling, ko to vidim, fuck. To mora biti ful dober. Pa neke gevinde malo, ko vama še. Spuščen na gevindah. Evo, super. Aha. Če niso glihune najceneji, je super. Nač, super, tole je enega kup pizda, pa ne mu cenkat preveč, ker je glih vreden to, kar ješ. Po moje je dal ful več za ta denar, da je avto to zbilda. Dobro, next. Cute. To je tudi spet neka taka zelo podobna stvar kot konju. 109. Pa ja. Edin mogoče malo sediš. What? What? A misliš, da je to original? Ja, veš, da je original, ker se vidi, da je tako quality made. Nice. Fuck. To je spet ena taka stvar, ki bi jaz smel. Mene se dopade 100 na uro. Tak mečken, da je tak feisty little guy, ki ga teraš mal. Super je, pa ne vem, tole bi bilo fajn imeti. Tako je, ne bi ga par mesec, da se ga ne naveličaš, pa ga pa prodaš naprej. Tako, tak, full pro tist, tak na one japonske kejkare me spomne mal. Sam je mal večji. Ne, mislim, je kar večji, ampak... Jo, no okej, okay. Nehmo gledat, da ne bom jaz človeka po nesreč poklical. Ja, pa pol po nesreč šel pogledat, pa po nesreč kupil. Ja, po nesreč aro pustil, jo, zdaj sem pa že aro pustil. Ja, le, zdaj ga je pač treba kupiti. Ah, kurac, pa ne bom zdaj are stran vrgo, ne bom ga pač vzel, ne. Škoda, ne. Škoda, da smešek do fucking ušest. Le, aro sem dal, kaj če zdaj, Cute. Za naše pojme cute, ampak za svoje čase pa to bila kar zver. Aha. Pisao sem to je Rigigi, eh? Abarth. Mislim da, 100-krat boljši od tetih Abarthov, ko so zdaj. Ja, aj, to podpišem, 6-krat. Meni je všeč, kako so pri Fiatu rekli, aha, pizda, motor je prevelik. Ja, neč, se pač ne bo do konca zaprl. Ne, to so pri Abarthu rekli, ja. Fiat jim je... Pri Fiatu se je zaprl, ne. Pa je pa Abarth rekel, ja neč, kurac, rabimo večji motor. Jah, se pač ne bo zaprl, ne. Kurba, ja, kaj češ... Pičuka, ne. Ja, zlomka. Ko to zdaj ne bi nikoli pulal av, da bi nek nov avto hotel narediti, pa da je, ne vem, motor odzadi, pa pokrov na pol odprt, no way. Da bi Alpine prodajali take, da se hauba ne zapre do konca, ali pa karkoli tazga, ne vem, kva so že za ene. 70 hrspersov model, Veš, koliko je to za to? Koliko je to sploh težko? 600 kil? To mora biti res fun za voziti, za popizdit. Dokler ne pospešuješ v vinku, sam ne vem, če so to taki, ko... Ne, pospešuješ lahko v vinku, samo ne smeš nehat pospešovati.
takrat, takrat pa potem sredinski, ja, ali, sredinski ali zadnji, wink wink, MR2, wink wink. MR2, ja. Kaj smo že par MR2-ih. Ja, to je treba pogledati. A je kakšen biser? Ne bo. O, dobro, tale ta nov. Eni full fucking ne maro, je okej, jaz bi tega imel, samo bi mogel imeti hardtop. Meni se ta full dopade. Fulju, ne, jaz bil ga najbolj nevaren, ga imel, kar jih je, druga, sam zato. Druga generacija, pred 93-letnik. Aha. Pa še pop-upe imajo, ne? Ja, pop-upe, Prve dve generacije imata pop-upe. Evo, škoda, škoda, da ga ni tu nobenega, bi že jutr kar Aro nesel tja dol čist po pomoti. Sam jaz bi imel enkrat takega mid-engine. Ja. Ja, veš kaj, jaz bi, probal bi jaz tudi skozi, bi dal, da daš skozi, da vidiš kako je. Ja, tak MR2, pa kaj je še, Fiero? Lotus. A ja, seveda. MG. Aha, MG se ne vem, kako se mora reči, vem, kjer MG misliš, ja. Sej tete Lotus, se so ful kupval, tati, kar, Stones, daj sam poglej, kaj ti kažem, kle. Gledam. Super, le, Twingo. Back. Tri paloski, pizda. Adidas. Ne, ni! Fucking dve črti sta! Pa zlate Adidas, feltne, a ne? Meni ni všeč, ker ni trapalnice, le bi naredile piko na i. Koliko je to fajn po barem, vidiš, ker mu že malo spreja zmanjkval. Ja, vidim, pa ker tako malo sem, ja, neenakomerno, pa, joj. Res. Ja, ne. Ja, ne, fucking, ne! Ja, ne, no! Kaj da fuck? Hey, you cannot place this engine here. To je sam tako, daj si pa zamisli, kako je ta fucking majster, ki pokliče enega tako. Ja, halo, ej Frank, ugan, kaj sem naredil, a veš, kaj so, ki imajo dirkalni avti bremze rdeče, a veš, da se to hitreje od toploto odvaja pa to, a ne? Ja, no, to ni res, ampak, ja, okej, kaj hočeš povejati? Ja, no, veš, jaz sem motor rdeče pobarval. Kaj, blok? Blok si pobarval rdeče. Ne, cel motor. Kaj si? Fak, pa jaz ne morem verjeti. Pa kaj je bila logika za tem, ne, to mi ni jasen, kaj da fuck? Pa res ga je zalil z barvo, pizda mu materna je. Ne vem, lej, to je beyond me, ne morem več. Olej, se tam je še ena slika od spodi, ko je malo pobližana ta mojstrovina. Zdaj je povsod overspray, lej to. Ja, klej je pa pokril, recimo. Pa kable je Ja, povsod, ne, sej... Lej, zakaj še misli akumulator, ja mar plavo, pa bi se lepo mečal. Fak, čudovit, res izdelek, en je pa to... Jaz bi rad moderna umetnost je to, tako bom jaz rekel, moderna umetnost. Jaz bi rad videl faco od unga, ko bo ta perpelo ta avto na tehničnega, pa mu bo sam pokrov odprl, pa videl tole note. Realni tehničnik, reči, da je atraktivnega videza, pa se bom ubol. Ja. Lep in zelo, zelo mala poraba. Lep, ha? Lep, ohranjen. Lej, super. 450 evrov. 450 evrov. Ne bo, najprej gremo Honda pogledat. Še nobenih offenderjev. Oh. Evo črne lučke. We got a winner. O, lej, spuščenje. Ja, kas svina. Lej, strutbar. Aha, športni spuh. Gewinde teraz. Sem upal, da ga je spustil na tak način, da je sam Fedre na pol prerezal. No, bi bilo on brand, bom rekel. Mini-mi! Mini-mi, ja. To je tudi zanimiv find. Čeprav tole ni več street legal. Ne. Peugeot! Zakaj en oranžen pa en rdeč? Ne vem, a so obšlesali. Ne, niso. En je oranžen. Pa le, kaj mi je smešen tole. Lepo ohranjeno, tudi atraktivnega izgleda. Ta je full outdated, ta stil je full fucking van, to je tako 2002 bi bilo tole sexy. Od tega je to avto. In vem, da čist na začetku je imel neke video te... Oče, vse, ani tam ne bil malo bolj. Evo ga le. Just not to make my parents mad. But we all know it was way more than kaj pa vem, no. Remember when you gave it this first wash. Ne vem, jaz bom rekel, RX 800x boljš, tole mi ni všeč, niti male. Ja, tole niti male. Niti male, ne podpiram. Okej, v redu. Videli, naprej.
To je tudi zanimiva stvar. To je tudi interesting find, ko rado, pizda, te so redke as fuck. Ampak lušten avto, tak, ne vidiš vsak dan tega. Zanimiva stvar. Drugače, ti koradoti so bili tako, so imeli vse sorte možnih pizderi. Bil je G60 korado, ki je imel fucking supercharger, pa bil je VR6, meni se zdi korado, pa ta 16V. All sorts of spicy stuff. Mali tist V6 s čist majhnim odklonom, samo zato, ko je nek poseben motor, ko ga ni več. A ni več VR6 motorjev? Ne vem. Sej drugače, če hočeš biti še bolj special, obstaja tist motor, sam da ima sam 5 cilindrov. Bolje v bistvu V5 tist. Ja, super. V5, ja, V5. Sej piše, sej veš piše gor na avto, da je V5 in je tako like, tako prideš, tako pa rečeš, pa če kdo ne ve, ja veš, kva to je. Ha, what the fuck, ta nima pojma, ker V5 si je na limo gor, o, kjer debil. To je pa to. Zmanjkal. Bova mogla nabrati še kakšne za še kakšen drug video. Tako da, ja. Če vam interesirajo take stvari, bo naredila še kakšnega, ne vem, napišite v komentarjih, če vam se video dopadil. Ja, če vam je bil všeč tale video, še pogledajte ostale najne videe. Fajn se vidite. To je to. Ja. To je to. Dio. Ajde, čau.